Zdrav, jaz bi pa mečken drugat začela in sicer, da malo to interaktivnost. Najprej me zanima, koliko od vas tukaj ste lastniki podjetij. Dajte roke gor. Upsa, dajmo gor, dajte vstati, ker vas vidim, zelo malo v resnici, pet, ok. Koliko od vas imate nek produkt, ki ga želite lansirati, se pravi, ste bolj v tej fazi? Roke gor. Ok, kar pomeni, da kaj ste pa ostali? Dajte, mačkem povejte, podporno okolje, koliko je podpornega okolja? Ok, koliko je študentov? V redu. Študente, ki vas zanima podjetništvo, da vidim ta konc. Ok, v redu. A je kakršen koli podjetnik, ki ima več kot 10 zaposlenih tukaj? A je kdo? Naj se javi. Aha, podporno okolje. Ok, se pravi, ni. V redu, sit. Mi smo tukaj, tako da tukaj ni naše velik ciljne skupine, so mladi v resnici, ki želite biti, mi smo tukaj zato, da pomagamo podjetnikom. To je naše ključno poslanstvo, res pomagati podjetnikom. In sicer ne samo start-upom, večina v resnici podpornega okolja je danes namenjenega start-upom, pri nas v resnici od tukaj naprej začne. Je en segment, kjer tudi, če ste startup, imate potencialni, predvsem globalni produkt, kjer v resnici lahko dobite zelo konkretno podporo strani SID-a, ampak v generali mi pomagamo podjetnikom v njihovi rasti. Zakaj? Ker biti podjetnik ni enostavno. Tudi vi, ki ste v podpornem okolju, morate vsak dan, kaj se dogaja, srečuješ se z novimi izzivi, z novimi vprašanji. Na začetku se sprašuješ vprašanje, ok, produkt, kje so stranke, kako bom prišel do strank, kdo bodo moji partneri, ok, zdaj rabim ljudi, te razvijalce, marketing, kako bom to sfinanciral, finance, kako bom prišel do investitorjev. Vsak dan se srečuješ z novimi vprašanji in to z vprašanjimi, s katerimi se prvič srečaš. Ti kot start-up si pa sam, oziroma mogoče imaš dva, mogoče imaš ekipo petih, kar pomeni in še nekaj, nimaš denarja, da bi se obkrožil s pravimi strokovnjaki. Jaz sem delala v velikem podjetju. Super, v velikem podjetju sem imela direktorja financ, ki se je vse poglobil v finance. Sem imela pravnika, sem imela kadrovskega direktorja, sem imela direktorja prodaje. Kot start-up si kot podjetnik vse to ti sam. In kaj je še? Da če dalje, hitrejši svet je. In če dalje, uspešen boš, če boš hiter prišel z produktom, če boš hiter komuniciral, če boš hiter prišel do strank in hkrati, če boš naredil prave odločitve, zaradi tega, ker vsaka odločitev te stane. In to je v resnici bolečina podjetnikov. In če pogledaš v resnici za podjetnike, ali imajo pravo podporo, svetovalci, svetovalna podjetja, za velika podjetja, ja, veliki denari, po drugi strani ogromno svetovalcev, ampak kdo je pravi? Tako da ni v bistvu tiste prave podpore za podjetnike. In to je to, kar v resnici mi na SID-u želimo nekako nuditi. Da pomagamo podjetnikom, ne glede na to, v kateri fazi si, se v bistvu z pomočjo. Na kakšen način pa? Skratka, da prideš, in to je bistvo, da prideš do informacij pravi hitrejš, zato, da lahko delaš bolj prave odločitve, da prideš hitrej do ljudi, ki ti lahko pomagajo, da si kot podjetnik postavljaš prava vprašanja in jasen fokus. Zato, da se lažje, hitreje in bolj pravilno odločaš, ker vsaka odločitev je pa pomembna na tvoji poti. In kako mi to delamo, je v resnici tako, da gradimo mrežo posameznikov, podjetnikov, si del te skupine, ker verjamemo, da ogromno teh znanj, konkretnih, govorimo o konkretnih znanjih, kako recimo stopiti na hrvaški trg, kako poiskati investitorja, kako se lotiti Londona, kako v resnici res štartati, najdeš v ljudeh, v posameznikih. In tako v bistvu naš celoten koncept, če zelo na kratko, funkcionira po sistemu. Glede na to, kdo si, kakšno podjetje imaš, s tem povezano je tudi kakšen izziv imaš, si v skupini takih podjetnikov, ki ima ta podobni izziv. Če imaš potencialno globalni produkt, si v skupini potencialno podjetnikov, ki imajo potencialni globalni produkt. Če si podjetnik, ki ima že podjetje,
50, 100 zaposlenih, pa je tvoje vprašanje, postavljanje sistemov, postavljanje organizacije, prenos, boš v taki skupini. In potem te povezujemo skupinsko in povezujemo individualno, glede na to, kaj ti potrebuješ. Ne samo v Sloveniji, ampak tudi globalno. SID ni samo v Sloveniji, smo v Sloveniji, v Sloveniji je 500 podjetnikov, danes že nekako vključenih v te naše različne skupine, programe, aktivnosti, hkrati smo pa tudi mednarodna zgodba, imamo 14 pisarn, tudi v Ameriki, v Washingtonu, pa v San Francisco in s tem v zvezi se gradi tudi globalna mreža. In tukaj pride pa za vse, ki pa imate potencialni globalni produkt, vem, da je bilo zelo malo, a je kakšen, ki ima potencialni globalni produkt tukaj danes? Ok, kaj delamo pa za vas? Ker smo mednarodni, ker imamo mednarodno mrežo, ker imamo pisarne v San Francisco, v Washingtonu, ampak širšo mrežo tudi v Evropi, imamo validation program, ker verjamemo, da je treba, če imaš potencialni globalni produkt, čim hitrejš, prideti do teh tujih strokovnjakov, ekspertov, da dobiš v resnici validacijo, na kakšen način, ali imam res potencialni produkt, ker istočasno veste, da se definitivno razvijajo produkti v različnih delih, ne samo tukaj, in dva, kakšni so moji naslednji koraki in ob vsem tem morda tudi pridete do investitorja. Tako da, to je to, če ste podjetnik, menedžer, lastnik, če ste študent oziroma razmišljate v tej poti, mi bomo še vse tri dni tukaj z vami, se pravi, imamo tamle tudi svoj kotiček, vljudno vabljeni in vam lahko pogledamo. Vedno se bomo štartali z vprašanjem, kdo ste, kaj je vaš izziv in pa lahko pogledamo, kako vam pomagamo.